otrok že v maternici čuti vse. Čuti mamino počutje, čuti okolico, ki se dogaja, ne, in to, kar si rekel na začetku, iz tega odnosa, ko sta zdaj dva, ko je par, ko si morata ustvariti ten prostor, kjer one dva sta posebna, kjer one dva funkcionirata kot par, razvijata določen svoj način komunikacije, kako pač sta med sabo one dva, a ne, pride zdaj kar naenkrat nekaj tretjega. Predvsem ženske, a ne, velikokrat razmišljajo, da bodo, ne vem, svojo prilagodljivostjo, s tem, da bodo se vse partnerju prilagodile, ga upoštevale, sprejele in tudi z otrokom, da se bo spremenil, a ne, torej želijo vplivati na to, da bi njega spremenile. Odnos že zelo maje, a ne, in pol pa zadnji poskus, kako bova midva rešila ta odnos, je pa pol otrok, a ne, in je to. In je pol ta otrok nek nadomestek oziroma reševalec odnosa in tudi to zelo pol pozna odraslim reševalcem odnosa, kako vse življenje pol odnose rešuje, nezavedno. Pa recimo se začne ukvarjati, na primer, lahko tudi s psihoterapijo, ker še nek odnos morajo nekaj rešiti. To leži v bistvu, ali pa je že tako opisano, je že tako v telu opisano, zakaj je sploh prišel ta otrok. Mogoče še bolj pomembna stvar, ki se zgodi pa po rojstvu, a ne, ko pa dejansko, zdaj sta ona dva še zmeraj samo dva, pa ta otroček, ki je v telesu, pa se te spremembe dogajajo, ko se pa otrok dejansko rodi, se pa totalno reorganizira sistem, a ne, ker ta otrok nujno potrebuje mamo 24 ur na dan. In ženske so poleg tega, da so zaljubljene v svojega otroka, pa srečne, so poleg teh dveh krasnih čustev velikokrat tudi frustrirane, jezne, žalostne, razočarane, da ne govorimo tudi o kakšnih poporodnih depresijah in še takih, a ne, veliko težjih stvareh, ki se lahko zgodijo. Predvsem bi želela, da karkoli se tukaj pogovarjava, da ni tukaj nekega občutka krivde, da je nekdo za to odgovoren, da je nekdo za to kriv, a ne, ampak je to splet nekih okoliščin in naše telo se samo odziva. Pa ne, da smo čisto nemočni, seveda mi lahko z različnimi metodami se začnemo ukvarjati s tem, da spreminjamo podzavest, da pogledamo, od kje to prihaja. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem Majko podcastu. Danes je z mano ponovno Tanja Valenta, doktor zakonske in družinske terapije, ki predava tudi na Teološki fakulteti. In obravnavala bova področje, kako odnosi, medčloveški odnosi, se pravi predvsem partnerski odnos, vpliva na plodnost oziroma vpliva na plodnost, nosečnost, porod in začetek otroštva. To je še eden od podcastov na to temo, plodnosti, neplodnosti, in ta področje odnosov se mi zdi ključen oziroma zelo pomemben. Zato sem tudi Tanjo povabil, da rečeva besedo ali dve na to temo. Pozdravljena. Pozdravljena, Aleš, hvala za povabilo. Prosim. Ja. Torej, tako si zelo dobro začel s tem naslovom. Mogoče bi jaz še tukaj dodala, kako zelo je pomemben partnerski odnos sploh za soočanje s kakršnokoli situacijo, ali to plodnost, neplodnost, kako partnerski odnos vpliva na potek nosečnosti, kaj iz tega potem sledi in v bistvu kako dejansko te odnosi vplivajo na celoten krog, a ne, da spet potem iz teh otrok, ki se rodijo iz nekega partnerskega odnosa, potem zrastejo odrasli ljudje, ki so nekako toliko funkcionalni, da lahko ustvarjajo novo življenje, ne, tako bova se, mislim, da dotaknila vseh teh točk na tej poti. Krog življenja, ne? Krog življenja, ja. In v bistvu jaz pač gledam na to kot na spremembo, ne. Nosečnost ali pa zanositev, nosečnost, potem starševstvo je sprememba odnosa iz partnerskega v starševskega. In tako, ko si bila prvič tukaj, sva govorila, kako iz zaljubljenosti iti v ljubezen, ne. Tako. Se mi zdi, da je to tudi neka nadaljevanje, ne, evolucija. Kaj pa potem, ko v ljubezni pride spet do spremembe, se pravi do zanositve.
oziroma kaj se zgodi, če so težave pri tem procesu, zakaj iz ljubezni ne gremo v zanositev, nosečnost in potem postanemo starši, se oba v paru. In za začetek, če začnemo, kako definiraš ali pa kako ti vidiš vpliv partnerskega odnosa na zanositev? Vpliv partnerskega odnosa na zanositev je zelo, zelo kompleksno vprašanje, ki bi lahko rekla, da se začne že veliko prej, kakor ta vpliv partnerskega odnosa, ker partnerja, kot smo se že prejšnjič pogovarjali, ne prijete skupaj zaradi nekih določenih svojih nezavednih vzorcev, zakaj se sploh zbereta drugega, kaj ima je privlačno, tisto nezavedno, kar jih skupaj pripelje, in kako potem ta njun odnos vpliva na to, ali do zanositve pride ali ne, je že posledica njunih preteklih odnosov. Je pa mogoče še veliko bolj pomembno potem, kako se onadva s tem, da do nečesa tazga pride, sploh soočita, kaj onadva kot par lahko naredita. Tako da bi mogoče bilo bolj smiselno, da midva tudi začneva že govoriti o tem, kako, da že začneva z zanositvijo, z nosečnostjo, in da pa na koncu prideva do te točke, kaj pa če se stvari ne dogajajo, kako bi se mogle in pride do neplodnosti. Najprej obdelava idealni scenarij. Najprej obdelava idealni scenarij in pogledava, koliko je že tam enih možnosti, ker lahko gre vse drugače, kot bi moralo iti. In recimo že otrok že v maternici čuti vse. Čuti mamino počutje, čuti okolico, ki se dogaja, in to, kar si rekel na začetku, iz tega odnosa, ko sta zdaj dva, ko je par, ko si morata ustvariti ten prostor, kjer one dva sta posebna, kjer one dva funkcionirata kot par, razvijata določen svoj način komunikacije, kako pač sta med sabo one dva, pride zdaj kar naenkrat nekaj tretjega. In je to že prvi stres test, po poroki, recimo, če se pač poročita, je že to en prvi zelo, zelo ključen in pomemben stres test, kako bosta se one dva zdaj odzvala na to prihajajoče življenje, kaj bo to v njunem odnosu prineslo, kakšno spremembo. In ženska, ki zanosi, pri njej se absolutno vse spremeni. Ona zdaj ni več samo ženska in partnerka, ampak postane mama. Že s tem, ko je noseča, ko prvič vidiš ultrazvok, slikco, je ta otroček tam od vekomaj. Je tvoj, začneš vzpostavljati vez z njim. Narava je tudi poskrbela tako, da so ženski hormoni, takrat se drugače telo njeno se spremeni. In je v bistvu, bi rekli, 9 mesecev v prednosti pred partnerjem v tem, kako ona razvije ta odnos do otroka. In zdaj, kaj pa zdaj bodoči oče lahko tukaj dela oziroma ta partner, kako pa lahko on sodeluje zraven, kje pa je on tukaj pomemben. In kle pridemo pa zdaj do tega, koliko on lahko vzpostavi oziroma sodeluje tukaj s svojo ženo, svojo partnerko. A je on tako imenovana socialna maternica, lahko vzpostavi te varne pogoje, da lahko je ona noseča, da lahko ta otrok v njej raste, da ona lahko eno čustveno vez z njim oblikuje, se res čuti, da je noseča. Ali je to včasih, ali pa v zadnjem času, mogoče večkrat nek čas, ko ženske sploh ne vejo, da so noseče in so do konca zelo, zelo, saj ni s tem narobe, da so zelo aktivne, ampak da... Pa je res. Kaj? Ni s tem nič narobe. Ni s tem nič narobe, da nočem pač nekih stereotipov ustvarjati, ali pa je lahko zelo narobe, ker s tem ženska bi rekla, ne čuti svojega telesa. Otrok pa čuti okolico, močno čuti okolico, kaj se dogaja z mami, ali mami pod stresom.
ali je ta otrok zaželjen. Mislim, to zdaj greva pa vse tiste stvari, ki pa že v nosečnosti se začnejo dogajati, lahko zelo, zelo drugače, kot je ta neki idealen scenarij, ljubeč mož pa žena, ki lahko je noseča in ima ta čas in se lahko posveča temu. V sodobnem času je to pogosto zelo drugače, recimo, da je ta otrok nepričakovan, nezaželjen ali kakorkoli drugače in pol mama razmišlja, bi zdaj naredila splav ali ne, to otroku se čuti. To otroku se čuti in to lahko pol vidimo, ko pridejo ljudje na terapijo in imajo simptome tega, kako so nezaželjeni, kako morajo ne vem kaj vse narediti, da bodo sploh si dovolili oziroma da sploh imajo dovoljenje, da so živi, da so na tem svetu, in pa jih vprašamo, kako pa je bilo, ko so se v času njihovega poroda, mislim, ko so se oni rodili, v času, ko je bila mama noseča, kaj pa je kaj tazga tam bilo, in pa izvemo, recimo, da so bili nezaželjeni ali da so čist nepričakovano se kar zgodilo, in da so mogoče še celo tudi to vejo, da so pač mame njihove razmišljale o tem, da bi naredile splav. In je res tako zelo se to vpiše v telo. Zato sem to vprašal, ker sva rekla, da bova pogledala idealen scenarij. In koliko jaz po svojem delu vidim, da pa če gledamo čisto fizikalno, je nosečnost zelo, tako si sama rekla, zelo zahteven proces za žensko, kot celoto. Pa ne samo za njo, ampak pa tudi seveda za celo okolico. In zdaj, ko delamo nekaj zelo zahtevnega, se moramo zmanjšati dejavnosti recimo na drugih področjih. In zdaj, ko si rekel, če je ženska zelo aktivna, kar se seveda zelo velikokrat zgodi, pride pa lahko do težav, ali pa običajno pride do težav zaradi tega, ker je pritisk ali v njej, ali pa okrog nje toliko povišen, da moti ali pa ovira, včasih celo preprečuje nosečnost, in pa seveda pride do težav. Pa tudi drug problem se mi zdi, ki je tukaj velik, je, da če je ženska zelo aktivna, potem ima tudi zelo aktivno avtonomen živčni sistem, kar pomeni, da je v simpatičnem stanju, otrok pa v bistvu presnemava ali pa ustvarja svoj avtonomen živčni sistem po maminem. In je pa pride do pretirane aktivnosti njegovega živčnega sistema in pa dobimo lahko hipertonične otroke, ki se potem imajo pa težave po porodu z normalnim razvojem. Ja, ker v bistvu že v maternici, je razlika tudi, mislim, tako, ko si to temo načel, je že zelo velika razlika med fantki in punčkami. Fantki so veliko bolj občutljivi tudi na kortizol, na povišan nivo stresa, kot punčke. Čeprav so oboje občutljivi, da se razumemo. Samo fantki so še toliko bolj in se tudi menda po raziskavah veliko več prezgodaj rodi fantkov v teh primerih, če je zelo velikega stresa v okolici, zato ker imajo oni tudi že v maternici se dela v bistvu tudi ta neka razlika med spoloma. Fantje imajo več testosterona že kot zarodki, in se tudi in tudi, ko se rodijo, so oni veliko bolj ranljivi kot dekleta. Oboji so, da se razumemo, dojenčki res so tako fantki, ampak pri fantkih se še bolj... Ja, je že tako, v bistvu so že z rojstvom čist ali pa zelo drugačen je njihov ta razvoj pa sistem, kako so oni lahko regulirajo karkoli, ne morajo si tako nič regulirati, ampak koliko je njihov ta razvoj, sistem razvita, recimo ta pretiran stres, ki sva govorila, pretirana aktivnost, povišan nivo kortizola zelo močno vpliva tudi na razvoj tega dela možganov, ki se mu imenuje amigdala, in ki se razvija že pred rojstvom in je zelo aktiven tudi ob rojstvu in omogoča otročku, da pri mamici prepoznava oziroma da na njenem obrazu bere njeno mimiko. In če ta amigdala zaradi kortizola je okrnjen njen razvoj, bo imel tak otrok zelo težave, kako sploh vzpostaviti en stik z mamico. Tako da je to kar... Pride do odtujenosti med mamo pa med otrokom.
Ja, ker se otroček ne odziva in pa mogoče tudi mama pride v neko stisko, pa ne ve, kaj, kako, na kakšen način, ampak že, če sklepamo že potem, kaj se je prej dogajalo, če je bila že prej toliko aktivna, pa nekako ni zmogla čist začutiti, da rabi se majčkeno upočasniti, bo mogoče tudi pol se to sam še nadaljevala, ne, bo spet zdaj še bolj v stiski, kaj zdaj s tem otrokom početa, ne. Pa se slabša, se pravi za čim boljšo nosečnost je v bistvu pomembno, da je nivo kortisola pri ženski čim nižji. Čim nižji, to pa ji omogoča en kvaliteten partnerski odnos. Ne, ker ženska sama v nosečnosti je najbrž pod zelo velikim stresom in pritiski iz okolice in pa tudi, če mogoče partner je, pa ta odnos med njima ni funkcionalen, pa je mogoče veliko enih nesoglasij, konfliktov, zamer, tihih maš, karkoli že, a ne, da ta odnos ni tak, bo ženska v stiski, sigurno. In pri svojem delu opažaš, česa najbolj manjka, da bi tak odnos bil? Enega zelo, zelo splošnega razumevanja, bi rekla. Seveda bova pogledala tudi, kje prihaja to, da razumevanja ni, ampak če čistko rečeva na prvo žogo, enega razumevanja tega, da ženska takrat ne rabi nič posebno presežkov, da bi zdaj moški moral ne vem kaj početi, ampak sam, da je tam, da razume, ne rabi nič razžvati, ne rabi ne vem kaj početi, ampak da je tam, da razume, da sprejme to žensko v tem, kar se z njo dogaja, kar se ona spreminja, ne se spreminja telo. Ona doživlja ogromen enih notranjih, zunanjih sprememb in je velikokrat izgubljena in zdaj še, ko smo v tej naši zahodni civilizaciji zelo odtujeni od ene širše družine, pa mogoče niti nima nekih odnosov z mamo svojo, da bi mogoče tam dobila kakšno povratno informacijo, je pa ta ženska odvisna, zdaj so zelo veliko na socialnih omrežjih, pa tam lahko preberejo, počutim se tako in zdaj najde eno skupino in je sam še hujša anksioznost, kaj vse se lahko zgodi, kaj vse je lahko z mano narobe, kakšna sem, kako bi mogla, ne, in je pritisk ogromen in res takrat zelo rabi enega partnerja, s katerim se lahko pogovori, da jo sliši, da jo razume, ne da še on nekaj od nje hoče za dodatek, a ne. Ja, ker moški avtonomen živčni sistem je tudi bolj robusten, ne. Bolj tak, recimo, bolj počasen, težji se odziva ali pa pod enakim stresom ni toliko aktiviran, ne. Jaz tukaj vidim, da je ravno to ena od bistvenih funkcij moškega, da svoj bolj stabilen živčen sistem ali pa avtonomen živčen sistem, če sem še bolj natančen, da zraven vznemirjenega ženskega, ne, in ga pol v bistvu pomiri. Pa, ko je njen avtonomen živčen sistem bolj umirjen, je seveda tudi otroku veliko lažje, ne. Ja. Pa imaš izkušnje, da recimo pari, preden pride do zanositve, že se ukvarjajo s tem področjem oziroma razmišljajo, berejo o tem, se izobražujejo ali pa pridejo po nasvete, po znanje, po pomoč, po vpliv. Ali je to šele pol kasneje, ko pride do težav? Ja, po mojih izkušnjah večinoma pridejo kasneje, ampak to ne v nosečnosti, ampak še kasneje. Ko je že otrok in so težave z otrokom, potem se šele začne. Kurativno, ne preventivno. Ja, a ne, tako da, samo to so pač moje izkušnje, zdaj nisem pa nobenih raziskav brala ali pa kakorkoli, se tukaj spreminja, so zdaj mladi ali pa te, ki se odločajo za otroke, ki bolj zavedajo tega, na kakšen način se na to pripravljajo, tako da, ja. In kaj bi recimo, če bi mlad par prišel do tebe, pa bi ti rekla, da izhajata iz okolja, kjer so bili partnerski odnosi neprimerni ali pa takšni, da sta ona dva imela zahtevno otroštvo in da bi rada že pred zanositvijo naredila, kar si pač možno narediti, da bi bila
da bi vpliv njunih odnosov v družinah, iz katerih ona dva izhajata, bil čim manjši tako na zarodek, kot pol na dojenčka. Da bi v bistvu naredila en ta prostor. Torej, najprej bi se z njima pogovorila o tem, kako drugega doživljata, kaj drug ob drugem doživljata, a ne, torej čist kako ta njun partnerski odnos pa funkcionira, kaj ta odnos, kaj ta otrok, ki ga želita, predstavlja za njejo, zakaj ga želita. A ne, odkje je toliko strahu mogoče, odkje že prepoznavata, da so lahko ne vem, pretekle izkušnje iz družin jih pripeljale do tega, da sploh razmišljata, čak, mogoče pa ni čist tako enostavno, mogoče pa, a ne, ker veliko več parov razmišlja, ko bo pa otrok, pa bo pa vse drugače. Ja, ne, ker so problemi prej. Se ti zdi to zdravo razmišljanje? Če se ustavlja tukaj, bi rekla bolj običajno, kakor zdravo, a ne. Kje pa vidiš problem ali pa past takega razmišljanja, ki je pa tudi po mojih izkušnjah zelo pogosto? Pri drugačnem razumevanju odnosov moških in žensk, ne, ženske velikokrat, ali pa, ja, predvsem ženske, ne, velikokrat razmišljajo, da bodo, ne vem, svojo prilagodljivostjo, s tem, da bodo se vse partnerju prilagodile, ga upoštevale, sprejele in tudi z otrokom, da se bo spremenil, a ne, torej želijo vplivati na to, da bi njega spremenile, če greva zdaj iz ženskega vidika, a ne, ampak dejansko je tisto, kar res lahko narediš in spremeniš, je samo ti in nihče drug, a ne, ti lahko zdaj partnerja sprejmeš, veš, da bo tak, če ne nič naredil, ali pač to je to, a ne, ampak v tej veri, da ljubezen pa lahko vse spremeni, sploh pa otrok, a ne, ko se bo pa zdaj človek čisto raznežil, če je prej bil, ne vem, mogoče nasilen ali karkoli, pa bo otroka videl, pa bo tako kot mogoče ženska odreagiral, pa bo bolj nežen. Bo otrok nekaj odrešil, ali pa se dostikrat se zgodi, da otrok, in to je tudi en zelo zanimiv fenomen, ko se recimo odnos že zelo maje, a ne, in pol pa zadnji poskus, kako bova midva rešila ta odnos, je pa pol otrok, a ne, in je to. In je pol ta otrok nek nadomestek oziroma reševalec odnosa, in tudi to zelo pol pozna odraslim reševalcem odnosa, kako vse življenje pol odnose rešuje, nezavedno. Pa recimo se začne ukvarjati, na primer, lahko tudi s psihoterapijo, ker še nek odnos morajo nek rešiti. To leži v bistvu, ali pa je že tako opisano, je že tako v telu opisano, zakaj je sploh prišel ta otrok, ne, da bi ta partnerja uredila si odnos prej, pa pol, a ne, pogledala, ali pa sploh še želiva imeti otroka ali ne, ampak otroku data to breme, zdaj boš pa ti rešil, a ne, in to otrok čuti. Tukaj daleč to gre, tukaj globoko. Ja. In če se vrnemo pol na partnerski odnos, ki se ga izboljšuje, ne, ki si rekla, en od teh, zakaj sploh hočete otroka imeti. Ja. Ne, kako bi pol nadaljevali? Kako bi pol nadaljevali? Torej, ja, predvsem bi si te stvari, a ne, razjasnili, pojasnili, kaj bo ta otrok v ta odnos prinesel, kako si oba predstavljata, da bosta funkcionirala tukaj zdaj tudi kot starša, kaj bi še kot partner, mislim, koliko razumeta, zakaj kot partnerja funkcionirata na način, kot funkcionirata, a ne, kaj se, tisto, kar sem že prej rekla, koliko drug ob drugmu doživljata neke stvari, ki običajno, pol, ko so partnerji nekaj časa že skupaj, po tisti začetni zaljubljenosti, potem oni začnejo doživljati en ob drugem vse mogoče stvari, ki so samo ponovitve nekih odnosov iz primarne družine, pa sploh ne vejo, da so. Niti sploh ne prepoznajo. Ne prepoznajo, a ne, in drug drugega pol ali obtožujeta, ali se ignorirata, ali kakorkoli že, a ne, kaznujeta za nekaj, kar pač nima sploh v resnici veze z njunim odnosom. Tako da ja, to bi... Pa bi rekla, da so
razlogi za recimo neplodnost brez medicinskih razlogov ravno v tem partnerskih odnosih, starševskih odnosih? Ja, prav, v bistvu so v starševskih odnosih veliko bolj kot, da bi rekla konkretno partnerski odnos, je ta, zdaj se pa vidva ne razumeta, ne naredita prostora za otroka ali kakorkoli že, da je veliko prej ta začetek je v tem odnosu, kako so starši do otrok vzpostavili odnos, kaj so otroci ob teh starših doživljali, koliko so, a ne, ker recimo raziskave kažejo, da ta metabolni sindrom se je zelo skoraj da direktno povezan z otroško zanemarjenostjo, zlorabo, v glavnem z otroškimi travmami, a ne, torej cel metabolni sistem v telesu se spremeni z otroškimi travmami. Otroške travme pa niso samo zloraba fizična in psihična, spolna, ampak se pod psihično zlorabo paše tudi zanemarjanje, ignoranca, sramotenje, prezir, en kup je takih obnašanj staršev do otrok, ki so, kot ti rečeš, kronična, ki prinesejo posledice na telesni ravni pri otrocih, da razvijajo recimo torej ta metabolni sindrom, ki pa posledično vpliva tudi na reproduktivno funkcijo telesa. Ja, ker je tudi mitohondrijev, ki definirajo metabolizem, jih je največ glih v semenčici, pa v jajčicu, pa v semenčici, in je pa tudi logično, da če je zaradi otroške travme metabolizem slabši, Ja. da pa tudi sposobnost oploditve ali pa zanositve nižja. In do kakih sprememb pa pride pri ženski, ko recimo zanosi na čustveni ravni ali pa na področju čustev? Ja, torej, to, kar sem že prej rekla, ne, začne čutiti tega otroka, naenkrat ni več sama, a ne, sta dva. In istočasno, ko se povezuje s tem otrokom, mora ona znotraj sebe narediti tudi neko separacijo, torej, da v njej raste bitje, ki je del nje, ampak obenem je novo bitje, svoje bitje, a ne. Že tam se začne en ta proces, kako drugače pač, ali to lahko, ali je to že pol, samo še po tem porojstvu se zgodi samo še naprej, kako postane to mogoče njen narcisističen objekt ali kakorkoli drugače neko obnašanje. Čustveno postane veliko bolj ranljiva, a ne, tudi hormonske spremembe so veliko več se estrogena, mislim, da sprošča, in zaradi tega tudi se njeno obnašanje na ta način spremeni. Potem oksitocin se v velikih količinah sprošča, še posebej ob porodu, ob dojenju, tudi ko se ta otrok rodi, a ne, se tudi ti centri za nagrajevanje zelo močno aktivirajo in se dobesedno zgodi zaljubljenost, a ne, in to smo že večkrat slišali ali pa poznamo, ko se mama zaljubi v svojega otroka, in absolutno je to najlepši otrok na svetu, čeprav se mogoče kakšnim sosedom ne zdi glih toliko lep, a ne. Ne, za mamico je njen otrok najlepši na svetu in pač se naveže na njega, ne? Ja, ker je narava poskrbi za to, da otrok ima tisto mamico, ki jo rabi, ker otrok pa mamico nujno rabi, to brez mamice ne preživi, a ne, ker se njegovi možgani ne razvijajo dobesedno. Če ni odnosa, se možgani ne razvijajo, a ne, in je v maternici, ko je pač odvisen od tega, ko se mama počuti, in tako, ko pa se otrok rodi, je pa odvisen od tega, kako zdaj ta mami uspe z njim vzpostaviti odnos. A ga lahko vzpostavi, a ga ne more, a ne. Kaj bi pa recimo opozorila ali pa poudarila bodočemu očetu, da naj pazi ali pa da naj bo pozoren ali pa da naj razume vedenje bodoče mame ali pa spremembe pri vedenju? No, en delček sva že malo omenila, ne, v času nosečnosti, da je podpora, da razume, da je tako, kot če se spomnite v pravljici o motovilki,
ko smo prejšnjič imeli čisto tako, mi je zanimivo, ker je tudi tam je bila ena zgodba o motovil, ki se začne tako, da ona dva kot par ne morata imeti otrok, si zelo želita otroke in potem, ko ona zanosi, ta mož zelo skrbi zanjo in tudi hodi po motovilcih, čarovnici in tvega vse in poskrbi za to, da se bi ona čim bolj počutila, ne, ker je to bilo tako nekaj zelo zaželjenega. No, in mogoče iz tega ven, ne, da pač razume to žensko, ne zdaj, da mora pač čisto vse narediti, kar si ona zmisel, ampak da razume, da je razpoloženjsko je lahko zelo spremenljiva, in da to nič ne pomeni, da je z njim kaj narobe, ampak da sam ga zelo, zelo rabi, tako kot si ti rekel, da umiri ta njen sistem. No, ampak mogoče še bolj pomembna stvar, ki se zgodi pa po rojstvu, a ne, ko pa dejansko, zdaj sta ona dva še zmeraj samo dva, pa ta otroček, ki je v telesu, pa so te spremembe dogajajo, ko se pa otrok dejansko rodi, se pa totalno reorganizira sistem, a ne, ker ta otrok nujno potrebuje mamo 24 ur na dan. Ne, in ženske so poleg tega, da so zaljubljene v svojega otroka, pa srečne, so poleg teh dveh krasnih čustev velikokrat tudi frustrirane, jezne, žalostne, razočarane, da ne govorimo tudi kakšnih poporodnih depresijah in še takih, a ne, veliko težjih stvareh, ki se lahko zgodijo. A ne, in so 24 ur na dan jih otrok rabi in to lahko ji povzroča mamam veliko stisko. Nima nobenega odraslega, da bi se z njim pogovarjala in res takrat zelo, zelo rabijo to podporo partnerja, očeta tega otroka. Torej, oče takrat ni toliko ključen za to, da bo skrbel za otroka, on je ključen, da bo skrbel za mamo, da bo njej v redu, da bo njej dobro, da se bo ona počutila varno, da se bo ona počutila, da je nekdo tam, da jo sliši, pa ne, da zdaj on mora ne vem kaj početi, spet sam to, biti prisoten, brez sodb, brez tega, a ne, tako da velikokrat se pa zgodi, da se pol moški, ker se ta sprememba dosti hitro zgodi, a ne, z rojstvom in že tako je treba za dojenčka toliko skrbeti, a ne, šok, a ne, in velikokrat pol moški ne ve zdaj, kje je, kako, a ne, z otrokom še ni stika vzpostavil tazga, a ne, se ga je vesel, ker naenkrat nima več žene, je zdaj sam še mama, pa utrujena, pa nesrečna, pa samo otrok in se veliko moških tega ne razume in se počutijo odrinjene, ampak so zelo, zelo pomembni, da takrat da takrat si dovolijo priti zraven, pa poskrbeti za mamo. Tudi če velikokrat tudi pol, da še z druge strani rečemo, a ne, velikokrat tudi te mame postane tako mogoče kot ta motovilkina mama, a ne, zelo posesivne in zelo skrbijo za tega otroka, ker to je instinkt, a ne, materinski. Ona bo vse naredila, če otrok zajoka, bo mama zmer prišla, ne glede na to, a ga čuva babica, a ga čuva mož, a ga čuva, mislim, pač oče otroka ali ne vem kdo. Če otrok zajoka, bo mama tam in to je en naravni instinkt, ki pač je najbolj fajn, da se oče čim hitrejše navadi, da to ne pomeni, da mu ne zaupa, da to ne pomeni, da je z njim nekaj narobe, ampak da sam je to njen instinkt in ona mora priti pogled, drugače ni mama. Mislim, da tako, če lahko tako rečem, ja. Tega se pa ženska nauči kje? V svojem otroštvu, od svoje mame ali iz knjig? Instinkt. Pač, kak se ne vede po porodu, recimo. Dostikrat poslušam, da v bistvu se otrok rodi, navodil za uporabo pa ni. Ja, ne. In pa so v stiski. In pa to stisko seveda tudi otrok čuti, in pa je stiska samo še večja. In pa se dostikrat zaciklejo vse skupaj in pride do neke, lahko rečemo, moče blažje poporodne depresije, dostikrat je pa se mi zdi, da vedno pogosteje pa srečujem to. Poporodne depresije. Pravo, ja, pa recimo ta hujša ali pa dovolj močno. Mislim, kaj znava vprašati, koliko odnos nove mame z njeno mamo v preteklosti, ko je bila otrok, vpliva na to? Zelo vpliva, sigurno.
To je zelo en pomemben in močen faktor, a ne, ker in istočasno ta partnerski odnos, a ne, torej, mogoče bi tako začela, pa bom prišla pol do tega odnos z mamo, a ne, partnerski odnos po porodu mora postati med partnerjema dovolj ranljiv, torej, da drug pred drugim sta sposobna biti ranljiva, si priznati nemoč, si priznati to, da sta v stiski, da jima je težko, ker samo tako bosta onadva lahko začutila otroka. Brez te ranljivosti med njima bosta težko začutila zares, kaj otrok rabi, pa kaj so tiste njegove potrebe, a ne? In to, kako bosta onadva to njuno ranljivost uspela zregulirati, ali pa si biti ranljiva, je pa zelo pogojeno s tem, kako sta v primarnih družinah, kako je mamica poskrbela za njejo, kako je bil tisti njun prvi stik z mamo, a je bilo tam prostor, da sta izrazila se, da jih je nekdo videl, začutil, prepoznal, a ne, ker če tega kot otrok nimaš, če je tvoj jok gre mami na živce, če ne zdrži s tvojo stisko, pol pogosto ljudje odrasli razvijajo v bistvu prav, bi rekli, obrambo pred tem, se ne jokaš več, nisi ranljiv, in ko pride otrok, ki pa od tebe zahteva ranljivost, ti postane grožnja, ker ti se moraš svojo bolečino soočati. Kako je bilo, ko si bil ti otrok? Kako je bilo, ko si bil ti otrok, in če tebe tam ni noben slišal, videl, sprejel, bo zelo težko se, zelo težko. Je pa tudi narava, se pravi, tako močna in ta instinkt tako močen, da včasih tudi, če niso najbolj idealni pogoji v otroštvu bili, še vseeno ta mama uspe malo začutiti. Nagom pa preživeti tudi, ne, ali pa reprodukcijo. Ja, jaz tudi en čas razmišljal, zakaj je toliko mladih mam na telefonih skozi, recimo, ko so z otrokom, ne, ali ko se sprehajajo, ali pa nasplošno vidiš, da v bistvu se ali gledajo v telefon, ali se pa po telefonu pogovarjajo z nekom drugim, potem, ko je z otrokom. Ne, in se mi zdi, da je ta povezava, da recimo prej ženske niti niso mogle biti z otrokom, ki je bil majhen, ki so šle do zgodaj nazaj v službo, ne. Ali prej še po 3 mesecih, pa po 1 letu, ne. In dejansko ta zdajšnja mlada mamica nima izkušnje, da se njena mama ukvarjala z njo, da je bila z njo sam tako, mama z otrokom, ne. In pa zdaj pa sicer imajo možnost, ne, imajo daljše porodniške, imajo več možnosti, da so z otrokom, ampak v bistvu so z njim, ampak niso z njim. Dejansko so spet drugje, so v telefonu ali pa z neko drugo osebo, otrok je pa v bistvu spet ločen od nje, ne, in kako to vpliva na to, da mama ustvarja prostor, čustven prostor za otroka. Ja, zelo vpliva, ker ga ni. Ker ni, tukaj otroka ni zraven. In kako pa to vpliva na razvoj otroka? Bi rekla, poleg tega, kar si ti omenil, še en fenomen, ki je tudi v današnji družbi zelo prisoten, so tudi obrazna mimika, a ne? Ne samo, da mama je tako zraven na telefonu, pa otroček je tudi lahko kle, ampak on vidi, da ima ona stone face, ni izraznega, ni nobenega izraza na obrazu, a ne. So pol tudi zdaj v sodobnosti, ko si dajo razne ta polnila v obraz, a ne, in botox pa to. Ja, botox in podoben, a ne, in otrok ne vidi mimika, on gleda mikro premike maminga obraza, in če se ta obraz ne premika, on nima sploh, mama je njegovo zrcalo, kako je on, in če tega zrcala nima, je zgubljen, a ne. Ali pa popačeno daje odsev, ne. Popačen odsev mu daje, oziroma ga sploh ne dobi tisto, kar bi on rabil, in iz tega pride zelo slabo reguliran stres, regulirane emocije. Kot otrok, ki se rodi, se itak, mislim, da sva to prejšnjice pogovarjala o tem, da otrok se rodi 9 mesecev prezgodaj, po tem, koliko so njegovi možgani dejansko razviti, a ne, in on rabi nujno mamo, starša,
da si ta regulativni sistem v telesu regulira. Da mu one dva regulirata, da mu pomagata pri tem, da se nauči v bistvu, kako se umiriti v sebi. To je en proces, on tega ne zna, on se rodi in joka in zdaj, če mame ne bo tam, da bo prišla zraven, pa ga vzela v naročje, pomirila, pogledala, mu dala nek odziv, si pa ne vem, žalost, kaj je to kmečkan, ga še ne govoriš, mu zdaj žalosten, ampak tako si lačen, pokakan, kaj pa je, te kaj boli, pač z glasom. Glas je izredno, izredno pomemben v tistih prvih mesecih, kako mama z glasom umirja otroka, z veliko besedami, in to tudi pol vpliva pač, na to njegovo regulacijo. No, in zdaj, če ta mami, kako smo rekli, je ves čas na telefonu, in najbrž otrok zazna, da je mami odsotna, mogoče bo še nekaj časa klical, pa bo, ampak če bo dobil od nje odziv, da je moteč, bo najbrž, mislim, to zdaj jaz tako si predstavljam, kaj se vse lahko zgodi, da je moteč, se bo ta otrok naučil biti priden, ker eno veliko zmotno prepričanje, bi rekla, je, da so otroci zelo trpežni, da lahko otroka vse navadaš, dojenčke lahko vse navadaš, in boste pa videli kakšne ali pa veliko mladih, ki že tako par dni ali pa kakšen teden, dva po porodu že so v shopping centrih, to je absolutno nekaj, kar prezgodaj. Pa tudi, če se mami počuti, da bi šla, za otroka je to preveč dražljajev, on ne more svojih notranjih dražljajev si umirjati, kaj šele, da bo nekaj tazga, kot so tiste luči, glasba, vonjave, to je čist preveč, ampak se bo pa navadil. Se bo navadil in bo tih in en zelo, zelo fajn primer tega, v kaj se to razvija, pol naprej so recimo Američani, pa njihove porodniške dobe, koliko imajo 6 tednov, mislim, da imajo porodniške in pol tiste boga otroke, ne vem kam dajo, da grejo te ženske nazaj delati, tiste, ki grejo v službe, večina jih gre, No, in oni imajo kronično neregulirano tole psihosomatsko stanje, in kaj tam polno agresije, besa, in oni so čisto v vseh vojnah tega sveta se vtikajo zraven. More pa odrasli to ven buta. Nereguliran bes in jeza, ker se ne morejo umiriti. Ali pa s hrano umirijo. Pri nas mislim, da smo tudi že v tej smeri, zelo... Mi imamo še vse en več, mislim, je že to ogromen, da ima ženska en let je lahko na porodniški, je že to ogromna razlika, ker saj neki dobro zdaj pravimo, so veliko na telefonu. Če gre pa v shopping center, no, ampak še vse en... Da isto, da se tudi namen takih podcastov je glih to, da se pove, pa pokaže ali pa razloži določene stvari, ki jih ljudje ali pa bodoči starši ali pa starši ne vedo, in pa, ker ne veš, niti ne moreš nič spremeniti, osnova glih te informacije, da dobijo, da lahko vidijo, da če recimo otrok gleda njo, ona gleda pa telefon, in pa se ona odziva na tisto, kar vidi na telefonu, otrok ne ve, da se odziva na telefon, ampak misli, da se odziva na njega, Logično je tudi, da lažje razumeš tisto, kaj je na telefonu, kot pa kaj je na otrokovem obrazu, ker otrokov obraz je nekaj spet novega, nekaj neznanga, pa še strah te je tega, ki si odgovoren za njega, a za telefon v bistvu nisi, Ja, mogoče lahko rečeva tudi te strah tega, kaj boš tam videl, oziroma predvsem kaj lahko začutiš vse ob tem otroku. Kaj sem hotel reči, da vsebino, ki vidiš na telefonu, veliko bolj razumeš, kot pa vsebino izraza na obrazu, in pol tisto, kaj je lažje, je tudi bolj privlačno, in pol tudi lažje razumeš, da mlada mamica obrne pogled v telefon namesto otroka, ker lahko, mislim, da nisem mama ogledalo otroka, ampak je tudi otrok ogledalo mame, in zdaj, če vidi na obrazu otroka, da nekaj ni v redu, mora nekaj narediti, mora spremeniti, mora razmišljati, kaj ne štima, zakaj je tako, zakaj ima otrok tak obraz, kaj mi hoče povedati, in zdaj, kako boš ti dešifriral, kaj ti hoče otrok povedati, če imaš recimo visoko senzorno motorno amnezijo ali pa slabo, ali pa nimaš niti v bistvu
neke izkušnje od tvoje mame, kako se je ona odzvala na tebe, ne? In ker je ni bilo. Pol je logično, da najdeš po eni strani čuti, da mora biti zraven otroka, ne? Po drugi strani pa najde neko umestno pot, da je z otrokom, pa ni z otrokom, ne? In pol so takšne stanja, ki pa se mi zdi, pa tudi ko gledaš otroke, kakšni so, kako se premikajo, kako govorijo, kako delujejo, da je to že kar resen problem, oziroma da so posledice tega vedenja oziroma vpliva mobilnega telefona, ki je v bistvu zdaj postal neke vrste podaljšek živčnega sistema vsega od nas, ne, takšne, da bo to še zelo, zelo velik problem v ne toliko daljni prihodnosti. Ne. Glih zaradi tega, ker ne pride do te čustvene povezave med obrazom mame pa obrazom otroka, ali pa če rekel otrokom in mamo, ne. Ker pa seveda onemogoča čustveno regulacijo, tako kot si rekla. Ja, saj to, a ne, ker to biti mama je kar naporno, a ne. Ni to tako, ko mogoče prikazujejo sem kakšne bolj, ne vem, kaj bi rekla, filmi, mediji, a ne, da je to samo nekaj krasnega, lepega, ampak je res naporno, a ne, ker poleg tega, da recimo po noč se zbujajo otroci, čez dan ne veš, kako bojo spali, kako je, en kup se enih skrbi je, a ne, in pol še vsa ta čustvena stanja, ki zraven pridejo, res veliko lažje se odklopiti, pa si na nekem telefonu ali nekaj drugega počneš, kakor da dejansko moraš prečutiti vse to, a ne, ker da pa to vse lahko prečutiš, moraš imeti pa dosti, po moje, varno okolje, ki ti to omogoča. Ki ga poustvarjaš že pred tem, ne? Ki ga poustvarjaš že pred tem, a ne. Če pa imaš ti pol še odnos s partnerjem ne preveč dober, je pa to sam še pol dodatno zaplete vse. Ja, ker se tudi, če gledava čisto tako, ne, starševstvo je ogromna sprememba, ne, v primerjavi z časom pred starševstvom. Vsaka sprememba aktivira odpor, ne. Če hočemo premagati odpor, moramo pa vložiti napor, ne. Zato bi lahko rekli, tako kot se reče, da je biti mati naporno, ne, ker mora seveda premagati veliko odpora do spremembe, ki jo je v njeno življenje prinesla nosečnost pa pol materinstvo, ne. Telefon je pa lahko povezava z preteklostjo, lepšo, bolj brezskrbno preteklostjo, recimo, ne, ko še ni bila mama. To bi lahko bilo, ja. Ko vidim, da pol, če preveč sprememb, pa če veliko sprememb naenkrat, pol del tebe hrepeni po tistih dobrih starih časih, ko mogoče niti niso bili tako dobri, ali pa takrat si želel ali pa si želela, da bo mama, ne, samo v bistvu se niti ne veš točno, kako bo biti mati ali pa tudi oče, dokler ne probaš, ne, dokler se to ne zgodi. In pa je seveda, ker je zelo zahtevno vse skupaj, ker je tudi logično, da mora biti, ker je sprememba velika, pa je veliki odpor, ne, da pa pobegneš ali pa greš, da najdeš nek kompromis med, da sedanjost ni preveč drugačna, čeprav v resnici pa je, ne, in pa pride do tega, da ta sprememba pri otroku naleti na težave in pa se pride do teh posledic dolgoročnih, o katerih sva govorila, ne. Ja, do teh posledic, ja. Kako pa na splošno po tvojih izkušnjah ali pa tudi potem, ko učiš v zakonski in družinski terapiji, na zakon in družino vpliva prihod otroka? A kako? Ja, kaj je v bistvu najbolj tisto, kjer se najbolj zatakne? Ja, zatakne se glih pri tem, ker se iz te diade partnerstva zgodi triada otrok. In ta otrok ni sam tretji del, ampak dejansko postane osrednji del za en krajši čas, a ne, in to je velikokrat tista prva točka, ki se začne lahko zapletati. Zdaj, nekateri starši to naredijo tako, da pač je ta otrok, tako kot sem rekla, mogoče samo tretji del in se nič ne spremeni in dejansko grejo v shopping centre in se delajo, da pač je to samo
še nek dodatek nima, a ne. Ali pa se vse začne vrteti okrog tega otroka in se ne neha in ne vem, otrok po vseh 4 leze, cela familija po vseh 4 leze. Otrok meče hrano okrog, mislim, da malo pretiravam, ampak tako, ne. Čist dobri primer, ja. Ja, ne, gre lahko pa v to skrajnost, a ne. Najbolj tista stvar, ki pa je velik izziv tukaj, je pa zdaj spet ta partnerski odnos. A bosta ona dva zmogla biti starša, se v tej starševski vlogi najti in istočasno ostati partnerja, a ne, in biti drug z drugim, si na en drugačen način to bližino izkazovati, na en drugačen način si biti blizu povezana, a ne. To je tisto, kar se mi zdi, da najbolj lahko zaplete in ker je tako zelo, bi rekla, prvinsko to in zelo tako naravno, a ne, postati starš in vse, kar to zraven prinese in tako močno. Taka močna izkušnja, v bistvu z teorijo se težko na to pripraviš. To res je, pol, ko začneš to živeti, pa vidiš, koliko recimo vplival je iz te tvoje preteklosti, iz primarne družine, kaj vse, a ne, se začne zapletati pol s prihodom otroka, a ne. In pol se pravim, velikokrat se moški počutijo zelo zapostavljene, odveč, itak jih nikjer ni in pa se še bolj umaknejo in pol se že te mame velikokrat pritožujejo, zdaj imam pa 2 otroka, ne samo enega, ne. Ker moraš še za njega skrbeti, ker pač, a ne, po drugi strani pa ja, res bi zelo poudarila tudi to, velikokrat ženske tudi ne želijo moških vključiti, a ne. Niso zdaj samo moški krivi, ki ne pridejo zraven, ampak jim njihove žene, mame dajo zelo jasno vedeti, da a ne, in pol se pač dosti hitro tudi umaknejo. Če grejo pa na neplodnost, kaj se zgodi takrat, oziroma kakšne izkušnje imaš z tem, da prepoznavaš, kako lahko rekli, da imamo tako biološko neplodnost, pa tudi čustveno neplodnost. Pa če se bolj osredotočimo na to čustveno, ne. Kakšni vzorci ali pa kakšne načine vedenja opažaš ali pa tudi sama misliš ali pa iz izkušenj veš, da so vzrok za neplodnost? Ja. Tako bi rekla, a ne, to je zelo taka, bi rekla, delikatna tema, ker velikokrat se pa ljudje, pari, ki se soočajo z neplodnostjo, začnejo kriviti. Zdaj sem pa jaz kriv ali pa zdaj sem pa jaz kriv, ker to ne morem, ker ne znam narediti tega prostora, ker se mi je to zgodilo, ker sem se na ta način odzval, a ne. Zato se mi tako zdi prav en tak vzrok, predvsem, oziroma da malo grem nazaj, predvsem bi želela, da karkoli se tukaj pogovarjava, da ni tukaj nekega občutka krivde, da je nekdo za to odgovoren, da je nekdo za to kriv, a ne, ampak je to splet nekih okoliščin in naše telo se samo odziva. Pa ne, da smo čisto nemočni, seveda mi lahko z različnimi metodami se začnemo ukvarjati s tem, da spreminjamo podzavest, da pogledamo, od kje to prihaja in ne vem, v končni fazi tudi, če ostane pri tem, da par ne more imeti otrok, da tudi iz tega recimo uspeta ustvariti nek drugačen odnos za njiju, a ne, da tudi to ni tista končna, zdaj pa to katastrofa in ni več smisla živeti, a ne, to se mi zdi tako pomembno. Drugače pa, kot sem že prej rekla, te otroške travme zelo močno vplivajo na ogromne stvari v našem organizmu, na ko smo rekli, metabolni sindrom, na različne mentalne težave, na vse mogoče, a ne. Prav zdaj berem eno knjigo, kompleksna posttravmatska stresna motnja, ki govori avtor o tem, da v bistvu bi lahko zelo skrajšali vse te psihiatrične priročnike na eno tenko knjižico, pa bi rekli, koliko je v bistvu vse prihaja iz nekih teh zlorabljajočih, travmatičnih otroških odnosov oziroma starš-otrok, a ne. In tako da ena izmed teh sigurno je tudi torej neplodnost,
predvsem v povezavi tudi z nekimi biološkimi zakonitostmi. Zdaj, če se par odloči mogoče pri 40 ali pa malo 35 plus, začeti razmišljati o tem, da pa bi imeli otroke, je že po naravi dosti manjša možnost, da se bo to res zgodilo. Potem pa, če so še tukaj neke druge komplikacije, ki so pa posledice psiholoških vzrokov, kot smo rekli, te travme, je pa to še pol toliko težje. Tako da, ne vem, mogoče velikokrat tudi kakšna izkušnja staršev, da se je po rojstvu njihovem zgodilo nekaj groznega. Ali pa da se je v času, ko so oni bili v maternici, zgodilo kaj groznega, ne vem, ali bi kdo umrl, ali bi ne vem, nekdo zapustil, ali pa da je oče zapustil mamo, ko je bila noseča. Je lahko tudi to en zelo močen trigger in pol recimo telo lahko nosečnost zaznava kot nevarnost. In potem seveda bo vse naredilo zato, da mogoče bo izgledalo navidezno, da to normalno telo deluje, ovulacija, vse menstruacije, ampak dejansko pa ne bo prišlo do zanositve, ker bo ta spomin tako močan in telo bo najdel nek... Ja. Da bi imel pa to neke vrste čustveno neplodnost. Tudi. Ja, ker je v bistvu tako... kompleksna, ampak je pol to začaran krog, ker te pari so pol ves čas v stiski in pol to dodatno vpliva na to, ali ti lahko zanosiš ali ne moraš. Pričakovanje, občutki krivde, v bistvu vsa spontanost gre in pol še velikokrat se začne odnos zapletati. In moški drugače procesirajo neko razmišljanje o tem kot ženske. In potem, ne vem, moški se bo zaprl večkrat kot ženska, pa bo na svoj način o tem razmišljal, bo čisto mogoče na druge stvari počel, mogoče bo več delal. Ženska bi pa o tem govorila in razpravljala in se kle lahko, če ne razumeta, da drugače to doživljata, pa da tudi moški, ki nič ne reče, žaluje, ali pa ga to skrbi, da je to pač sam drugačen način in da boste iz tega našla neko pot, je to pa še poleg tega, da recimo se s tem soočata, se pa morate soočati s tem, da njun odnos ni več to, kar je bil. Ja. In kako pa pogosto poiščejo pomoč v tej fazi? Zdaj, nimam toliko teh podatkov, koliko pogosto to poiščejo, ker niti ne vem, če vejo, oziroma je včasih prisotno tudi ogromno enega sramu, oziroma jaz bolj po mojih izkušnjah bom rekla, opazim, da pridejo zaradi nečesa drugega. Zdaj pa šele kasneje pokažejo. Šele kasneje in pol povejo za nazaj, da so pa tudi to izkušnjo imeli, pa mogoče niso nikoli o tem zares govorili, niti takrat niso iskali pomoči, so se na nek način s tem ali sprijaznili, kakor in se pol nekaj drugega izkaže, pa pol za nazaj mi o tem govorimo, koliko so tam ostali sami, koliko tam ni bilo enega razumevanja od okolice. Ker moramo vedeti, da neka taka recimo neplodnost je zelo povezana tudi z nekim sramom, z nekim tem občutkom, da te je tvoje lastno telo izdalo, ti si nekaj narobe naredil, in ne boš to kar tako zdaj vsem razlagal, ali pa je to res tako v bistvu eno tako prikrito žalovanje, o katerem se ne govori dost, in bodo pari pač na neke svoje načine reševali. Bolj ali manj funkcionalne, ja. Ker pri svojih obravnavah opažam tudi to, ali pa se je že večkrat mi zgodilo, da je bilo prav načrtno iskanje partnerja, ki ni primeren za to, da bi bil oče ali mama. Zaradi tega, ker sem razlagala slabe izkušnje v lastnem otroštvu ali pa močnega odpora do tega, da bi imel otroke, da bi postal starš. Potem v svoje življenje potegneš ali pa ustvariš odnos z osebo, ki je v bistvu že tako na videz, na zunaj, na prvi pogled neprimerna za starša. Pa ne bo to mama, mislim ženska ali pa moški. In ko pa se pogovarjaš, pa analiziraš, ali pa tudi, ko delaš z njimi na
na področju telesa vidiš, da recimo imajo vse posledice teh otroških travm oziroma neprimernih odnosov starša do otroka in potem močnega odpora, da bi nekdo sploh postal tudi sam starš, ker bi sam prenesel pol iste te travme na svojega otroka in enostavno se mu to upira. Ali ima pa močen občutek, da je neprimeren za to, da mu to ni všeč, da tega noče, da otrok, da biti starš je tvegano, neodgovorno in podobno. Ne? In seveda potem tega niti ne dobi. Ja, to tudi jaz opazam, ja. Ja, čeprav se pa pokaže kasneje, da pa je dostikrat to, da pa pri starejših, ko recimo nekdo postane, ko prijeta pa v 40 ali pa 45 leta, potem pride pa do vedno več stisk, ker ima to občutek, da nekaj zamujata, ne? Da nekaj manjka, da otroka ni. In pa se to pogosto nadomešča z potovanji, z podjetništvom, z različnimi projekti in podobnimi stvarmi, ker pa ne da tistega, kar manjka, ne, se pravi otroka, ki bi nudil to spremembo. Ne, in kaj tudi, ali pa pogosto, kaj se tudi opasi, je, da partnerja ne razvijeta medsebojnega sodelovanja, ampak greta v zlitost. Ne. Se en zlije z drugim ali drug s prvim, ali pa da en z drugim oba vsak na svojem koncu in kaj se pa zgodi, da zmanjka prostora za otroka. Ne. To je tudi pogosto težava pri neplodnosti zajku vidika, ne, da ni, zdaj, ko se ti zaljubiš, pride do te zlitosti, ne, da si z enim, da si eno z drugim, v določeni fazi pa pol moraš to prekiniti, iti v ljubezen, kjer sta eno ob drugem, ne, in pa se naredi prostor med njima, tako kot recimo med možganskima polovicama, ne, bi rekli po logiki, zakaj niso skupaj, zakaj imamo prerezane na pol, ne, ker že tako v možganih ali pa v možganski votlini zelo malo prostora. In zakaj smo pa šli možgane še deliti na dve polovice, zakaj ni to en skupek, pa bi bilo to najbolj dobro. V bistvu pa vidiš, da sta si možganski polovici toliko različni v načinu delovanja, da morata biti ločeni. Ne. In vmes je prostor. Ne. In vidim pri strankah tudi to, da če je recimo partnerski odnos preveč tak, da je zlit, ne, enostavno ni vmes prostora, da bi otrok noter prišel, ne, med njima v tisti prostor, ker potem logično tudi to zlitost prekine, ne, ali pa jo ovira. Ja, ali pa imajo tudi velikokrat imajo to, da ali so toliko zliti, ali pa imajo toliko enih stvari med sabo, toliko enih navlake, ja, in dela sami sabo, da sploh ni prostora, a ne, da bi zaradi tega, ker imajo sami sabo toliko dela, ne, toliko, da so to čisto sam zliti, ampak tudi ta vidik je velikokrat videti. Ja, pač jaz smatram, da ko gledamo telo, kako je narejeno, kakšna je struktura, da nam pač s tem pokaže, kakšna je najboljša možna izvedba, kak je najboljši možen način delovanja. Ne. In če pogledamo, na kak način so možgani narejeni, vidimo, da sta pač dve ločeni možganski polovici, ki sta med seboj povezani, ampak ne preveč. Z enim relativno majhnim skupkom nevronov, glede na to, koliko je vseh nevronov, ne, in vidiš, da pa v bistvu je skozi evolucijo prišlo do tega, da je najbolj učinkovit način, da dve različni, hkrati pa podobni entiteti, tako kot sta leva pa desna možganska polovica, ženska pa moški, da sta skupaj povezana, ampak ne preveč, se pravi, da lahko med seboj sodelujeta, ne, in to sodelovanje je pa seveda pripelje tudi do tega, da nastane otrok, ne. In zdaj prepogosto pri neplodnosti se da poiskati to, ali da sta preveč narazen, ne, da ne sodelujeta tudi malo, ne, in pa ne more priti do take povezanosti, da bi se ustvarilo novo živo bitje, ki pa je v bistvu sestavljeno iz njih dveh, ne. In dejansko, če gledamo, morata moški pa ženska vsaj nekaj časa sodelovati, da lahko pride sploh do zanositve, ne. In je zdaj, ali je ta preveč razdvojeno, ali sta pa toliko zlita, da
da v bistvu ni prostora za tretjo osebo. Ne. In je pritisk ali pa odnos med njima takšen, da tudi na telesni ravni ne pride do primernih pogojev za to. Kak je pa pol, kak pa opazuješ ali pa razumeš prve 2 leti otrokovega življenja v družini, kak je vpliv mame, kak je vpliv očeta? Ja, zelo pomembno bi rekla, je tukaj razumeti, da vpliv mame je malo drugačen otroka kot vpliv očeta, čeprav bi mogoče sodobna družba nam želela prikazati, da lahko se tudi zamenja, ne, da tudi očetje morajo enako skrbeti za otroka kot mame, je pa v bistvu zelo drugačen, ne, mama je tukaj, katera to uporabljaš, to parasimpatično, simpatično, mama je parasimpatični sistem, zato zadolžena, oče za simpatični sistem, ne, in mama otroka umirja, tolaži, regulira njegova stanja, predvsem žalosti, stiske, ne, oče je po drugi strani, se malo kasneje priključi v ta proti koncu prvega leta, ne, v tem smislu, koliko je nujno potreben, pa regulira bolj te agresivna stanja, ne, in eno vznemirjenost, veliko bolj on je zadolžen za to, da regulira, ne, in tako kot se mami ta oksitocin sproža in razvija ta odnos z otrokom, je bolj se poveže z njim, ga bolj začuti, ga lahko pomiri na drugačen način, ne, tudi pač, ja, vsi ti mehanizmi, ne, se aktivirajo, torej, ko otroka ima v stiku koža na kožo, ne, se aktivira ta oksitocin, potem lahko mu govori tudi, ne vem, glas se spremeni, to je tako zanimivo, to je tako biološko, glas se spremeni ženski, ne govori z otrokom. Ja, način govora in je to tako ključno za dojenčka, za njegove možgane, da to dobi. No, po drugi strani pa oče tudi proizvaja oksitocin, se mu v telesu sproža in ta vazopresin, ker mu zmanjšuje testosteron in zato pač to zmanjšuje tudi njegovo agresivnost, zato da pač je kot oče lahko tam, da lahko tega otročka na drugačen način doživi, da z njim začne razvijati odnos in tukaj gre pri moški, gre veliko več, pri ženski je zelo naraven instinkt biti mati, če deluje telo, če funkcionira tako, kot naj bi bilo, Pri očetu gre pa velikokrat tudi za eno odločitev, ker oče se veliko lažje umakne, pa se pač s tem ne ukvarja, Oče je pa ta, ki se, bi rekli, mogoče še malo bolj zavestno odloči, da bo z otrokom, da bo nekaj sodeloval, in otrok ob njem zelo doživlja ta excitement, torej vznemirjenje, da z očetom zmeraj kaj skupaj počneta, se kaj igrata, to je zelo, zelo pomembno in ta funkcija, ki jo ima oče, je ključna tudi zato, da, ker, mama otroka tolaži, umirja, in s tem, če to kar nadaljuje in da ni nobenega drugega dela, bi ta otroček kar bil, kapišče, sva rekla, pod krili, ves čas ne bi sploh mogel stran in oče mu omogoča to, da začne odhajati stran od mame, da mu omogoča to, da ga spodbuja pri raziskovanju, da pač upa iti v svet, Zato velikokrat vidimo pri kakšnih družinah, ki oče manjka, kako pol tej, še posebej fantje, imajo težave s tem, da so veliko bolj agresivni, da tako rečem, oziroma da so veliko bolj vznemirjeni in veliko manj imajo regulacije tega, ker to mama ne more narediti, To lahko, v bistvu, to je res ključen je tukaj oče, in pač to, tudi ta separacija, da se zgodi, da lahko otrok odide, da ni zdaj pol, ne ostaja tam pri mami, Kako je pa pol partnerski odnos med staršema pomemben za to, da pride do separacije? Ja, ključen, absolutno ključen, ker, zdaj, če sta onadva kot partnerja funkcionirata, in znata drugemu dati tisto odraslo podporo, bosta lahko tudi kot starša sodelovala do otroka kot eno, se bosta dogovorila in bosta lahko kot do otroka pač postavila nekaj in mu pomagala postaviti moje, pomagala iti v svet, Zdaj, če tega njunega odnosa ni,
gre pa čist, bi rekel, ne čist, ni naravna pot, ne vem drugega izraza točno, ampak prav, a ne pač nekoga imaš tam, ki te razume, ki zadovolji tvoje potrebe in to je otrok. In se pa recimo zgodijo te razne čustveni incesti. Ali pa po drugi strani se mama in oče ne razumeta, pa bo hčerka to opazila, pa bo začela, a ne, mama ne bo očeta prenašala, pa bo hčerka opazila, a ne, da gre mami oče na živce in bo v bistvu mamo rešvala s tem, da bo šla ona očeta to lažati in bo postala njegova čustvena partnerka. Lahko, a ne. In seveda pa ima pa to posledice naprej, se pa sam še zapleta, a ne, in med njima ni tistega, kar bi mogli biti, dokler, a ne, pol se to šele začne spreminjati, ko te otroci seveda se rodijo v nek družinski sistem, ki pač ima nekaj zavestnega, pa ogromno nezavednega in otroci čutijo ta nezaveden del in bodo prevzeli neko vlogo. Ali bodo to reševalci, ali bodo grešni kozli, kjer bo šlo vse na njih, torej vsega so oni krivi, ali pač tisto, ali bodo tisti pridni, nevidni, da ne bo kaj narobe, ali bodo reševali kakšno družinsko sramoto, pa kakšne tabu teme, skrivnosti, a ne, da ne bo družino sram in bodo oni vse naredili. A ne, in potem recimo, da se to obrne v kakšno drugo smer, se ponavadi začne takrat, ko potem starši pridejo, dobro, zdaj bom govorila za terapijo, a ne, ko pridejo na terapijo, ko, ne vem, otrok začne v šoli kaj imeti težave ali pa v vrtcu postane agresiven ali kakorkoli, ne, ko začne otrok kazati neke simptome, ki jih prepoznajo kot otrokovo težavo, ne. In pol recimo na terapiji se mi pol začnemo počasi o tem pogovarjati in iskati, kje pa je to v sistemu in zakaj oni tazga otroka potrebujejo oziroma kaj otrok kaže s tem svojim vedenjem, a ne, da pač ona dva začneta delati na odnosu. Kako pa sprejmejo to, da ni otrok problem ali pa vzrok, ampak odnosi v družini, partnerski odnosi? Bi rekla, da kar po mojih izkušnjah kar zelo dobro sprejmejo to, ker dejansko to informacijo tudi dobijo na en način, da razumejo, da ta otrok ni žleht, a ne, ni ne vem kaj narobe z njim, ampak da dejansko je sam nekdo, ki je, kako bi rekla, prevzel to vlogo, da je družino pripeljal na pot, da si bodo pomagali, ne, da v bistvu noben od njih ni, da bi rekli dobesedno ti si narobe, ampak da dejansko je nekaj neizrečenega, kar je otrok zdaj pripeljal njih sem na terapijo, zdaj lahko mi začnemo o tem govoriti, a ne, in kadar gre za otroke, se običajno starši kar odzovejo zelo v bistvu z enim, bi rekla, z eno pripravljenostjo, da nekaj naredijo, no. To velikokrat je vstopna točka, ko je že partnerski odnos, dostikrat tako že zelo, zelo slab, a ne, pa so pol recimo kakšne težave z otroci, pa pol starši se na to kar, bi rekla, to najbolj zaboli, bi rekla, a ne, če lahko ta izraz uporabim, ali pa tako najbolj je živo. Ja, motiv ti da, ne? Ja, en zelo tak dober motiv. Kako je pa pol uspešno? Kako vidiš uspešnost tega dela oziroma terapevtskega vpliva na izboljšanje stanja otroka? Terapevtsko delo jaz bi rekla, da kar, torej po mojih izkušnjah to vpliv na kar se tiče starševskega dela na otroke, se mi zdi, da se kar dosti hitro pozna, zato ker je to, bi rekla, zelo sistemsko, a ne. Otrokova, ne vem, odgovornost, če je že v šoli, njegova odgovornost je šola, starša, kako bosta pomagala, se zelo tako jasno postavi neke okvire, eno strukturo, kako se v tem okviru deluje. Malo dlje časa pa traja nek čas, da se dejansko pa tudi partnerja začneta med sabo drugače, ne, obnašati, razumeti, a ne, pa da prepoznata, ampak zelo velikokrat ljudje že z nekim zavedanjem tega in ko začutijo sami,
a ne, ker v bistvu na svojem telesu začutijo, kaj se z njihovim otrokom dogaja, da to v bistvu oni zelo dobro poznajo, začnejo delati neke spremembe. Ja. Kakšen bi bil en tak splošen nasvet gledalkam pa gledalcem, da čim bolj zmanjšajo ali pa da pravočasno ali pa čim prej preprečijo ali pa vsaj pozitivno vplivajo na to, da se stvari izboljšajo pri otrocih in pri njih. Tako, če daš neko zaključno misel, kak bi z znanjem ali pa zavedanjem čustvenega vpliva na sedanjost, na njihove medsebojne odnose izboljšali prihodnost. Jaz bi rekla, da si dovolijo zaznati in začutiti in prepoznati, kaj dejansko res čutijo ob svojem partnerju. To, kar si velikokrat sploh ne vemo, koliko je to pomembno, da ko greš, ne vem, svojim bodočim možem, ženo ali partnerjem, partnerko, ko greš na kavo, ko greš v kino, ko greš na sprehod, da se ne ukvarjaš samo s tem, kako pa je on, kaj pa bo, ali pa kako zdaj bi se on ukvarjal s tem, kakšen vtis jaz delam nanjo, ampak kakšen vtis dela ona name. Kakšen vtis dela on name, kako se jaz ob njem v telesu počutim, kaj dejansko, tudi če mogoče imamo občutek, da ne čutimo toliko telesu, vseeno so neki znaki in da pač začnemo o tem odkrito govoriti. Ker če ne bomo začeli na začetku odkrito govoriti, čez 10 let namo nič kaj bolj odkriti. Ja, nekaj je treba začeti, ja. Ja. Ja, se bi tudi tem pridružil. Predvsem skozi ta telesen del, skozi povečevanje občutkov, ker vsakdanje življenje takšno, kot je, nas v bistvu niti ne spodbuja k tem, da bolj čutimo. Prej kontra, da v bistvu manj ko čutiš, lažje ti je, seveda kratkoročno, ja, dolgoročno ne. In da bolj ko čutiš sebe, ali pa bolj ko se tudi, kako si rekla, upaš čutiti, kak si ti ob nekom, ne. Seveda najprej pa najlažje pri partnerju, potem vedno bolj lažje tudi čutiš otroka, ne. Tako, če je v tebi ali pa zraven tebe. Na ta način seveda se da postopoma odpraviti vplive preteklosti in zmanjševati težave, ki jih imajo tako starši kot partnerji, kot otroci danes. In mi zdi, je dobro to, da obstajajo načini, ne, in da imajo tudi ljudje v povprečju vsaj teoretično na voljo čas pa energijo, da se s tem ubadajo, čeprav ni dosti, da ima sem to na voljo, ampak je treba pa tudi, kako si rekla, dejansko iti v to in se zavedati, da če stvari ne spremenimo, bojo ostale iste, ne, kar sicer ne povzroča odpora in ne zahteva napora, samo če pa niso dobre, postaja pa vedno bolj naporno že zaradi tega, ker ni dobro. In ko dojameš, da če hočeš biti jutri drugačen, da se moraš danes malo spremeniti in v to vložiti nekaj napora, ne, začneš pol drugače gledati, kaj je pomembno, kaj ni, in če nekaj je pomembno, pol ne bi smel biti težav ali pa problem vložiti to čas pa nekaj napora, da bo dolgoročno boljše. Ja, pa zdaj je tudi, se mi zdi, v primerjavi še s preteklostjo, ne samo na voljo čas in energija. Znanje, ne. Ampak tudi znanje, ker recimo naši starši niso imeli tega znanja, niso niti vedeli, kam bi, kakorkoli so se pač obnašali po svojih najboljših zmožnostih, a ne. Mi imamo pa res toliko enega znanja in poznavanja in razumevanja in vedenja, tako da res je to vse na razpolago, samo upati je treba. Zdaj rabimo samo še pogum, ali kaj. Ja, pogum pa voljo, ne. Ja, pogum pa voljo. Pogum je, da greš noter v to voljo, pa da pol dovolj dolgo vztrajaš, da se poznajo razlike, ne. Ja, to se mi zdi tudi tako zelo ključno, da dovolj dolgo vztrajaš, ker ne bo se poznali tako, kakor smo navajeni, in vse na hitro, na telefonu gre vse na hitro, vse gre na hitro, taka heroinska civilizacija, vse na hiter užitek, hiter to, da to gre počasi, da to res, ta vztrajnost je toliko ključna, ne. Ja, in glih zaradi tehnologije
takšne, ko je, ker je vedno bolj hitra, ne, Ja. pa bolj enostavna za uporabo, ker je spet logično tudi, da je bolj privlačna za uporabo, ne. Zgubljamo sposobnost vztrajnosti in mislimo, da bo tudi na vseh drugih področjih, ki nimajo veze s tehnologijo, ampak z medčloveškimi odnosi, da bo šlo isto tako na hiter, kot pri telefonu, aplikaciji ali pa nekje drugje. Po filmu. O filmu, ja. Najlepša ti hvala za obisk. Enako. Vam, dragi gledalci, pa se tudi zahvaljujem, da ste naju spremljali ali pa da nas spremljate, in upam, da smo vam podala določene informacije, ki vam malo spremenijo pogled ali pa dajo neke izkušnje in pokažejo, kaj se da vse narediti, če imate čas, če imate pogum in če imate vztrajnost in voljo. Hvala lepa in lep pozdrav.